Živjo in lepo pozdravljeni na našem kanalu v sklopu video predstavitev nevladnih organizacij, ki jih realiziramo člani nevladne organizacije v javnem interesu RAMU in sicer z namenom približati, prikazati pomen in vlogo nevladnih organizacij, pa tudi angažmaja, ki ga pravzaprav dnevno vlagajo za realizacijo svojih zastavljenih ciljev oziroma svojega poslanstva. No, te konkretne predstavitve nastajajo pod okriljem projekta Koroška demokratična postaja, ki je podprt strani Active Citizen Fund, Islandija, Liechtenstein in Norveška in ki ga realiziramo v sodelovanju s partnerji PISO, Gimnazija Slovenj Gradec, MOCIS, Mladinski svet Slovenj Gradec in Mladinski center Dravograd. No, namen projekta je kreirati podlago za aktivnejšo družbeno-politično participacijo, kar se lotevamo s postavitvijo stalnega dialoga. No, lahko si predstavljate, da je bržkone tukaj zadaj za dosego tega cilja široka paleta aktivnosti. Naj naštejem le nekaj, tako da si lažje predstavljamo, torej od pisarne za opolnomočenje državljanov, ki je občanom na voljo vsak dan, do realizacije torej najrazličnejših razstav angažirane umetnosti ali recimo okroglih miz, diskusij s povabljenimi gosti, znotraj katerih torej skozi različne medije ponovno diskutiramo aktualna družbeno-politična vprašanja. No, sem sodijo tudi pisanje pobud, pisanje torej pravzaprav predlogov, ki seveda nastanejo na podlagi analiz. Sem sodi torej recimo predlog za vzpostavitev urbanega prireditvenega prostora, ki je namenjen nevladni kulturni produkciji in ki je recimo manjko v mestni občini Slovenj Gradec, ali recimo pobuda za realizacijo javnega razpisa za sofinanciranje programov in projektov neformalnega izobraževanja in podobno. Torej, kot rečeno uvodoma, široka paleta najrazličnejših aktivnosti, katerim je torej stičišče vzpostavitev torej stalnega dialoga in foruma. No, in tudi te predstavitve nevladnih organizacij sodijo zagotovo pod ta okvir, s katerim, kot rečeno, želimo spodbuditi torej in prikazati tako pomen kot vlogo, hkrati pa tudi prikazati to paleto torej vseh teh impulzov, ki prihajajo, ki izhajajo prav iz nevladnega sektorja in s tem hkrati tudi kreirati možnost za aktivnejšo torej udeležbo nevladnega sektorja pri ustvarjanju oziroma sooblikovanju politik. Toliko uvodoma, no zdaj pa k predstavitvi društva. Z nami je Andraž Čas, predsednik društva MED. Zdravo. Živjo. Veliko sem povedala uvodoma, pri nekaterih procesih ste konkretno tudi vi sodelovali, ampak o tem mogoče nekoliko kasneje. Začniva tako kot do sedaj z vsemi, ki so predstavljali svoje društvo, torej narediva najprej neko histologijo, nek pogled, pregled in tudi zakaj oziroma na kateri točki pravzaprav ste ugotovili, da je društvo potrebno. Ja, začetki našega društva segajo v leto 2015, v bistvu, ko je začelo društvo funkcionirati v pravem pomenu besede, ko smo prejeli s strani občine v uporabo prostore na Celjski 22, kjer smo ustanovili Špajs. Špajs je bil tako nek klub, za tiste, ki ne veste. Koncertna dvorana pravzaprav. Koncertna dvorana, ja. Ja. In v bistvu takrat je šlo za sta se v bistvu v svojem namenu združili dve zainteresirani skupini. Ena je bila v bistvu društvo MED, ki se je bilo ustanovljeno že malo prej, že leta 2014. Druga skupina pa so bili bolj Slovenjgračani, malo starejši, ki pa so predvsem si želeli prostor za prirejanje koncertov. In te dve skupini sta skupno stopili nasproti odločevalcem in vzeli v roke kladiva in čopiče in uredili prostor, ki je bil pred par let že zapuščen. Tudi ideja, kjer je to konkreten prostor, je bila z naše strani. In po tistem otvoritve je bila maja, pa so se vrstili do leta 2020, v bistvu na dvakrat, trikrat, štirikrat na mesec so bili dogodki, tudi na tednu, stalno, ja. Potreba si vprašala, ja, predtem je v bistvu bilo glih v Slovenj Gradcu par let precej je bil manko, torej v bistvu ne samo, da ni bilo nekega samoniklega alternativnega prizorišča, kar itak sploh ni samoumevno danes in je bil takrat fenomen. Ampak niti neka alternativna ali pa malo drugačna mladina, niti zaprli so se par lokalov, takih bolj
In v bistvu sploh nisi imel nikamor iti, ne. Nisi imel kje se zadrževati, nisi imel kje sploh za koga spoznati, ne. Ne vem, hodil se v parka, pa po Razumem, domovih, ja, ne. razen izjema, torej tudi na koncu nekje, kjer potrebuješ, če čisto iskreno rečeva, denar, recimo v določenih lokalih, pravzaprav ni bilo Seveda, ja. enega To je prostora, ki bi čisto nekaj omogočala drugega, ja. tako mladim tudi te osnovne interakcije, ja. Veliko stvari ste naredili, torej morda bi, preden da nadaljujeva z dejstvom, da zdaj tega prostora dejansko ni več in tudi da prikaževa pravzaprav, kaj vse smo v tem obdobju in ste naredili. Morda kot oris za vse tiste, ki naj jo gledajo torej izven naše mestne občine Slovenj Gradec in seveda ne poznajo, kaj je recimo tisto, kar bi še posebej izpostavil, na kaj ste bili še posebej ponosni, ko govorimo torej o delovanju. In vendarle je morda potrebno tudi spregovoriti o tem, da niste počeli tudi ne izključno koncertov, da je torej Ne, vaša seveda ne. dejavnost pokriva več področij pravzaprav. Zdaj, kakor jaz vidim naš namen, recimo, je dualistično vidi, ne. Na eni strani je bil prostor, kamor si imel si na izbiro, zdaj po novem nekaj drugačnega, a ne, nekaj alternativnega. Za mlade, za vse generacije, tudi to je bilo kar fenomen pri nas, kako je bilo to v bistvu, koliko so bile generacije med sabo povezane tam, a ne, ni bilo več, ni bilo teh Jasnih meja, tako, jasnih ja. meja, ja. Dobesedno Se pravi, združeni v namenu, ja, ne, tako, ne ja. zdaj, Tako, ja. V prvi vrsti so bili mladi in pa v drugi ne. v drugi in tretji in še več vrste bilo, no. No, in predvsem, po eni strani, ko si ti, ne vem, dijak, imaš na izbiro, da greš nekam tam, da spoznaš novo glasbo, ali pa na začetek, da greš na nek koncert, ki te zanima, si punker, ne, nimaš punk koncertov v ne vem kje, a ne. Po drugi strani greš pol še itak naslednji vikend v isti prostor in spoznaš še nekaj drugega, ali pa greš poslušati hip-hop ali pa jazz in se na tak način širijo. Zdaj, druga plat tega namena pa je, da hkrati ta isti mlad ali pa isti posameznik lahko ima pa priložnost, da soustvarja to, a ne. Da je del tega in da sam neke svoje ideje realizira, ne. Predvsem platforma, kjer lahko se izraziš, na primer, a ne. Seveda ne gre samo za koncerte, tudi razstave, okrogle mize, neke teme, ki bi jih lahko izpostavil, si imel priložnost, da narediš nek dogodek, da dobiš nek odmev, da poveš svoje mnenje, pa na tak način, a ne. Uvodoma si že dejal, torej leta 2020 ste torej izgubili to koncertno dvorano Špajs, Društvo Med pa temu navkljub ves čas deluje. Ja. Torej ne pomeni, Ne pomeni to tako konca te zastrašujoče scene, oziroma seveda ne. tako, ja. In tudi bo delovalo, dokler da bo obstajala kaka publika, ne. In to je glavno. Ni brez publike, brez tistih, ki to uporabljajo, ta servis, to ne more funkcionirati. Ne moreš umetno ustvariti, a ne. Ne more zdaj občina reči, aha, zdaj bomo mi naredili alternativen prostor, ki bo So bili na kul, a taki ne. tudi že Ne poskusi, gre no. to tako, ja. Se pravi, ni Tako. samo, ne vem, neka sredstva pa denar, ampak predvsem, da je samonikla stvar, da sama iz sebe odraste. In s tem tudi seveda najbolj služi svojemu namenu in ciljni publiki, no. Tako, in zato verjamem, itak, da ni konc, tudi neka skupnost je seveda prepoznala že naša obiskanost pa popularnost, pa priča o neki potrebi, pa da ni zdaj to nekaj za pod preprogo pomesti še več, mislim, da, ne vem, na otvoritvi Špajza je bilo 250 ljudi. Zdaj, a se spomnim kako nevladno organizacijo, ko dela dogodke za 250 ljudi, Slovenj Gradec, ampak cela Koroška, mogoče Absolutno zelo kakšni malo, ja. upokojenci, ne, ampak to je redkost, no. Zaradi tega verjamem, da se bo tudi v prihodnosti, vkolikor bo še vedno obstajala ta, ne, saj jaz nisem dokler bo obstajala ta publika, o kateri govorim, bo se sigurno nekaj našlo, ne. Da morda oriševa vsem tistim, ki nama spremljajo, torej trenutno stanje, ne le to, da se je torej opazila ta potreba po ponovni vzpostavitvi nekega urbanega prireditvenega prostora, ki je namenjen torej prvotno ali zgolj nevladni kulturni produkciji, lahko recimo na tem trenutku tudi omeniva, da nekako so tudi odločevalci pravzaprav prepoznali in da poznajo to potrebo
da Ja, dejansko tudi seveda. ta proces, v katerem se pravzaprav trenutno nahaja cela slovenjgraška nevladna srenja, če tako želimo, ki čaka na nek tak prireditveni prostor, pravzaprav soustvarja ta predlog, realizacijo le-tega tudi v sodelovanju z občino, kar je zagotovo ena prednost, kot se postaviti torej v bok in nekaj zahtevati. Torej, na nek način je razum po potrebi Ja, vse seveda, splošno ja. Pa prisoten. tudi je že taki rezultati že govorijo sami za sebe, Prav to, ja. nimajo odličevati neke ful izbere. To je dejstvo zdaj, da mi obstajamo, pa da smo močni, pa da je to nekaj, kar dejansko je pomembno v mestu. Sploh torej, sploh v Nekem mestu, urbanem, sploh mestna občina, tako. mislim, da je treba na par področjih se malo zavedati tega, ne. Saj je res, ja, če narediš na občinskem prazniku v Severinu, ja, res boš imel polno ljudi, ampak ta ista množica bo naslednji vikend na Ravniških dnevih, pa pol na Vuzeniških dnevih. Zdaj, a se pa zaveda mestna občina, da je pač neko poslanstvo zraven tega, da še moraš nekaj drugega ponuditi. In s kvaliteto, pa tudi s temi sredstvi, ki se namenjajo za te prireditve, jaz dam roko v ogenj, da je to še bolje obiskano lahko, ne. Omenil se torej že sredstva, morda malo zoprno vprašanje, ampak mislim, da dostikrat pomembno sploh za tiste, ki recimo nikoli niso delovali v kakšnem društvu, v kakšni nevladni organizaciji. Kako se torej financirate? Kako pravzaprav, verjetno je tako kot vse posod, večina prostovoljnega dela, verjetno večina tudi ad hoc akcij, ampak morda, da dobimo nek občutek, predvsem tudi tisti, ki ga dejansko ne poznajo. Ja, itak, ja, ni to tako. Pogosto nam je to tako samoumevno, da pozabimo poudarjati. V Špajzu ni bil nikoli nihče za nobeno delo plačan. Karte se je zastonj pobiralo, kelnarili smo zastonj. Čistili zastonj. Pa ne samo to, ne samo mi, neki člani, aktivni člani, cela skupnost, a ne. Jaz, ko sem nekaj rabil, poznaš nekoga, ko zna snemati, poznaš nekoga, ko zna oblikovati plakate, poznaš nekoga, ko fotka, a ne. Vsi ti vedno so priskočili na pomoč, vedno je bilo vse, ne, itak za vas, a ne. Se je razumelo to vedno. In se je delalo res v bistvu, če bi nekdo zares komercialno hotel teh ostane, res bi rabil veliko več sredstev, a ne. Mi smo se pa predvsem financirali z prodajo pijače pa kart, pa na razpise smo se prijavljali, ampak to je bilo, da so se artisti recimo pokrivali pa te stvari, ne. Tiste najnujnejši stroški, torej seveda je vse ostalo pa torej na bazi prostovoljnega dela. Ja. Pa tudi, če lahko omenim, tudi glasbeniki pa izvajalci so zelo razumevajoči, ne, drugačno ceno dobiš recimo. Čeprav večinoma so bila to kar pogajanja, sploh ko smo delali kaj večjega, na primer rojstni dan v Špajzu je bil vedno meni najljubši dogodek, pa tudi verjetno marsikomu, ko so bili tudi malo bolj imena, Klemen, Toko in tako dalje. So bila vedno kar pogajanja, pa redno smo šli na minimalno ceno, pa še malo zbiti, ampak ko je pa prišel nek ta glasbenik nam, nikoli, niti približno, vsi so bili navdušeni nad prostorom, nad publiko. Nad neko energijo, brško ne, nad vibom, ja, itak. Ker pri nas je bilo res vedno, če si se v redu potrudil, si imel sigurno nabit prostor, imel si vse generacije. Ne vem, Marko Brecl je bil pri nas, ko je imel tisto 14 dni zatem, kak mesec zatem, ko je bil v Cankarjevem domu in ni mogel opisati, sploh ni mogel verjeti, da so prišli 60-letni ljudje in 15-letniki. Sploh ni verjel, da to še obstaja, ne. Torej, medgeneracijsko si zdaj lepo nam orisal. Kako pa vidiš recimo povezovanje med NGO in to, kako pa tudi delno so se že recimo nekako dotaknila, predvsem pa recimo sodelovanje z vladnim sektorjem, tudi sodelovanje z odločevalci, torej vse te nekako... Ja, bom najprej z nevladnim sektorjem. Zdaj, se na začetku je bilo društvo Med, pa mi smo delali evente, ne, ampak nekot skozi proces, ker smo bili pač edini, ki smo imeli prostor, dober prostor in neko že ustaljeno zadevo.
Smo pa postali s časom v bistvu nek servis za vse nevladne organizacije, kdorkoli je hotel kaj narediti. In že na tak način v bistvu smo se povezali, spoznali smo se vsi, ko so rabili, ko so delali kaj, da so rabili prostor, so delali pri nas. Ogromno društev. Potem pa tudi, kar sem prej povedal, ko kaj rabiš, veš, Tako, ja. aha, on pa to vlada, oni pa... In že na tak način, že predno smo bili v tej stavbi, ne, v hubu, smo v bistvu bili zelo povezani z vsemi, bolj kot ne, nevladnimi organizacijami, ki se s takimi stvarmi ukvarjajo. Ne. Kako pa torej povezovanje z vladnim sektorom, kako pa vidiš recimo ta del? Ja. V redu, mislim, osnovni problem tu je ne, da ne bi imel podpore ali pa da se ne bi kdo zavedal, da delaš kaj pomembnega. Osnovni problem je, da celi zgodbi bil skozi nerazumevanje. Ne. Dejansko tudi so bili, seveda so vsi prijazni na občini, ti ustrežejo, ampak ne razumejo pa v bistvu, kaj delaš, pa na kakšen način delaš. Take stvari, kot zdaj govorimo, da je vse prostovoljno, da to ni meni služba, da delam koncerte, da to meni v bistvu hobi, da imam faks za vikend pa nekaj naredim. Da smo tam, marsikdaj se je pokazalo, predvsem to nerazumevanje, ne. Neči štekajo, tudi če si želijo, neči razumejo, kaj v bistvu. Da ne omenjamo, da se dostikrat pokaže to nerazumevanje tudi recimo potem pri teh birokratskih poročilih, se obnaša tako, ki dejansko zahtevajo že resnično en strokovni, profesionalni računovodski kader, Seveda, če sva čisto iskrena, ker ga podajo Itak. enako kot nekdo, ki ima pač SP ali nek vladni zavod, zdaj, če omenimo tudi ta aspekt. Ja. Ciljno publiko si pravzaprav resnično lepo povedal, so pravzaprav vsi. Tudi danes ste verjetno veseli vsakega novega zainteresiranega člana, prostovoljca, torej ne glede na obliko. Morda priložnost zdaj v tem trenutku, kdo je torej tisti, ki ga nagovarjate, katerega pravzaprav vabite v svojo srednjo in tudi na kakšen način lahko vzpostavijo kontakte z vami? Zdaj, ciljna publika, če vemo, ciljna publika naših dogodkov je vsak, ki se sam vidi kot ciljna publika. To je čistek. Naša vrata so pa tudi skozi bila odprta in tudi moram reči, da zdaj od 2015, tudi jaz še takrat na začetku nisem zraven, ni več, to se menja skozi, ne, pridejo in grejo, tudi se nažalost pogosto zgodi, da kdo pride pa ostane do druge metle pa smetišnice, ker je pač delo. Ne. Ampak dobro, tudi to je Delo je večinoma delo in delo za druge in za, nisi ti sam več se umazal. Tako da pač neko to še kar sortira folk, kdo bo zdaj razumel, a delaš nekaj, a ti je vredno za to, da boš soustvarjal ali pa zato, da boš ponudil okolju nekaj drugačnega, a ti je vredno za svoj čas in tako. Ampak tisti, ko pa je, pa itak, vrata odprta. No. Vaš družben doprinos, se vem, da je zoprno, da te vprašam direktno, ampak je pomembno, da pravzaprav ga definirava kot konec te naše predstavitve. Ja, predvsem to. Prostor, mislim, v zadnjih letih, če na hitro povem, naprimer, ko sem jaz začel hoditi v gimnazijo, pa verjetno 10 let prej je bilo to še bolj izrazito, ne. Si imel punkerje, pa si imel raverje, pa tam si imel metalce in tako dalje, ne. Ko sem jaz končal gimnazijo, sta bile dve skupini. V eni skupini sta bila pač dva metalca, pa punker, pa raper, pa oni vsi ostali so bili v drugi skupini, ne. In to pač postaja, ne. In tudi odnos do alternative, češ, ti si pa ozek, oziroma tebi pa nič ne paše, harmonika ti ne paše, to ti ne paše, ti pa res. Ampak ni res, ne. Mainstream je tisti, ko ti reče, zdaj pa 2012, imaš pa tek 7 komadov, pa pol jih damo še 2013, pride ti komadi, to je ozko. Alternativa pa tudi, ko sem prej povedal, je pisana pač, ne. In glih umrla bo, če ne bo imela kje za živeti, ne. In tudi, ko smo prej govorili o teh generacijah, ne, to, da imaš 16-letnika pa 30 pa 40 na istem plesišču, od zdaj zjutraj.
Glih to, da sem se pa malo izgubil. Torej te interakcije, ta širina, da imaš na prezišču raznolikost. Ja, jaz sem se pa izgubil. Ja, dejansko, če te lahko povzamem, če mi dovoliš, pa me potem pravzaprav dopolni. Torej, vaš družbeni doprinos je poleg te široke palete pravzaprav in impulzov in torej vseh teh alternativnih načinov, tudi neke kreativnosti, nekega sobivanja, nekega soustvarjanja v družbi, so recimo vse te lastnosti, ki bi lahko recimo nanizala zdaj v tem zadnjem vprašanju. Ja, seveda, veš kaj sem hotel, pardon, da se nek posameznik, ker seveda bo to dva gimnazista tam, ti se lahko te družbi, kjer živimo, kjer je pač mainstream tako močno prevladuje, lahko se v bistvu nek kot drugačnega ali pa odrinjenega, osamljenega počutiš, če nimaš te povezave z ljudmi, ki pa jim je isto všeč, in kjer je to čisto normalno. Zato se mi zdi pomembno, da lahko spoznamo se med sabo, tako kot smo se. In dejansko dodaš še druge impulze, še neko novo širino. Seveda, ja. In dodaš potem noter vsebine, ki prideš zaradi tega, ker imaš rad punk, ampak na koncu si pa poznaš kvaliteten jazz, poznaš kvaliteten nekega umetnika lokalnega, ne vem, se razgledaš v neki temi, aktualni in tako naprej. Andraž Čas, najlepša hvala. Hvala tebi. Za družbeni angažma in seveda tudi za sodelovanje pri tej predstavitvi. Hvala tebi, da sploh to delaš, odlično. Hvala lepa. Hvala lepa pa seveda tudi vam za vašo pozornost. Doslednjič bodite aktivni oziroma še bolje proaktivni. Pa srečno!